Adamovo stanje je stabilno. Bil je dehidriran, imel je nizek pritisk, nizek sladkor in začetek infekcije. Da te ni sram, kakšna mama pusti bolanga otroka takole samega? Nisem ga ugrabil, ampak sem ga rešil. V bolnici smo in hvala Bogu smo prišli pravočasno. Dobro veš, da ni bil bolan, ampak zanemarjen. Rebeka, sigurno razumeš, kako bi se z Adamom končal, če bi se v tem trenutku začele z njim ukvarjati gospe socialne. Potem bi ugotovile, da Ines ni zmožna skrbeti za svojega sina in bi ga dodelile v rejništvo enemu izmed sorodnikov. Vse bi bilo dobro, če bi nama pomagal Ivan. S tem, da se stegne. Večje usluge nama ne bi mogel narediti. To, da se ni prebudil niti potem, ko smo prenehali dajati zdravila, ne pomeni več dobrega. Se pravi, se moramo pripraviti na najhujše. Verjetno bi bilo dobro, da pokličeta najbližje sorodnike. Prišla si lihta prav čas, da se posloviš. Oči, uprosti, ka mi ni bilo pred tem. Ven, ven, vsi ven, uživljati ga bomo mogli. Stanem še par dni, potem pa grem nazaj. No dej, no dej, dej, klele, dej, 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 dej. Kaj, boš kaj naredil, klele, a? Dol nama mora viseti za vse ostale. Na greb si morava čim več denarja in to je to. Maja. Če nočeš, da kdo sli za tvoje svinerije, bi lahko vse zaklepala vrata. Povedala vela tudi zame. Sem tudi jaz ena od tistih, za katere ti dol visi. Kaj pa prisluškuješ in se vtikaš v tuje zadeve? To lahko samo ti počneš, a? Lažeš, manipuliraš in kot sem slišala, tudi kradeš. Zraven si pa še dobro poskrbela, da vsi mislijo, da jaz to počnem. Ma daj pojma nimaš, vedno si bila čist mim. Ti si bila pa odvedno ogabna egoistka. Da krep skokr se le da, daj no Ines. Ne moreš kar prek trupel. Bo mi pridigala ena narkomanka. Ej, dosti je. Ti z njo tako ne boš govorila. Brane. V redu je pustil. Se ima prav. Res sem bil še narkomanka, ampak tokrat Ines pa ne gre zame. No, zakaj pa gre? A misliš, da ne vem, zakaj si prišla sem? Verjetno ti je zmanjkalo denarja, ne? Oprostite, sestra. Oprostite, ampak zdaj res ne moram. Čakajte, no. Sem, ker sem mislila, da se bova lahko pogovorile. Normalno, kot sestri. Dej, ne pritiski na moja čustva, no. Upala sem, da mi bo sama povedala, zakaj si me tako zajebala. Pa kaj bi rada? Nisem imela druge izbire. Ines, vedno imaš drugo izbiro. Samo ti si izbrala slabo. A lahko nehaš? Ej, noben te ni prisilil, da zajebaš mene ali pa Ivana. Cena navadna, zlobna, keš pička. Ej, pazi na svoj jezik. Zakaj? Se ti tako vsem, kaj mislim, govorim ali pa čutim.
Sam na se misliš in na svoj bolan ego. Vrednost bila vedno taka, sem jaz tega nisem opazila. Verjela sem ti, da te je Tibor prosil te svinarije. Da si ena navadna žrtv. Kaj zdaj te stare zgodbe vlečeš na plano, no kaj? Zato, ker vidim, da ne rabiš nobenega Tiborja, da bi počela še hujše stvari, ki si jih. Tibor ti je samo izgovor, da se nisi tako gnusla sama sebi. Čakaj malo, o katerem Tiborju ti govoriš? Ne obremnjuj se. Aloh, zapreš gobac. A s tem se pa nisi pohvalila pred gospodom Habjanom. Pa zapri gobac! Sprav, da ti sploh ne veš, kaj je počela Ines, a? Kako je že skor enkrat uničila Dolinarja in potem zmanipulirala Ivana, da je vse verjel in odpustil, a? O čem ona govori? Zgin ven. Zgin ven, da te ne vidim več. Pober se! Dej, Maja, greva, ne rabiš tega sranja. Počakaj, zdaj pa mene zanima. Načeč ti ne bom rekla. Naj ti kar sama pove resnico. Adio, sestrca. No, povej mi. Kaj? Ja, vse, kar si mi tajila. Hočem vedeti, kdo sploh si. In? Dvakrat smo ga mogli oživljati. In kaj to pomeni? Srce se je odzvalo. Utrip se je uredil in tudi ostale funkcije se počasi dobivajo. Nina, živje. Živje. Spet smo ga priklopili na umetno ventilacijo. Ampak vse sem vam že povedal, da je še prekmal za kakršnekoli napovedi. Ampak to je zaenkrat dobra novica, ne? Žal ne moram biti tako optimist, kot bi si želel. A ga gremo lahko pogledat? Vaš oče zdaj potrebuje mir. Najboljš bi bilo, da greste zdaj malo domov. Kaj pa, če pridemo jutri? Bomo videli. Če se bo karkoli zgodilo, imamo vaše telefonske številke in vas bomo obvestili, prav? Hvala. Hvala. Thank you.
Po smrti staršev sem imela res zelo hude težave. Mučile so me depresije. Maja se je zadrogirala. Lagala je, kradla. Pa vse bi naredila, da prišla do tiste preklete droge. Čakaj, mene predvsem zanima, kaj si imela s tem Tiborjem. Eno sej, Tibor, ja, sem morala prositi za pomoč, zaradi Maje. Enkrat je imela res zelo hudo abstinenčno krizo in skoraj je ubila človeka. No in jaz sem jo spravila na zdravljenje, na mestu zapor. In kaj, to se da urediti tako z lahkoto? Seveda, da ne. Zato sem morala pa Tiborja prositi za pomoč, no in on je za svoje usluge tudi nekaj zahteval, ne? Kaj? Proti usluge. Kakšne? Alo, nehaš, prosim te, res nisem ponosna na to, no. Mislim, vse sem naredila, da bi zaščitila Majo, da bi jo branila. Lej, kako mi vrača. Zelo je bila jezna. Ja, je bila, ker je nehvaležna, neumna mrha. Koliko neprespanih noči sem žrtvovala za njo, lej, mislim, hvala Bogu, sem se odlepla od nje. In hvala Bogu, Erik, sem srečala tebe. Ti si mi pomagal iti naprej. Jaz? Ti, kdo pa drug? Dal si mi moč, da sem začela misliti nase, da sem se začela boriti za stvari, ki si jih res želim. Nisem ti rekel, da zapusti svojega umirajočega moža. Pa kaj se zdaj delaš na dolžnega? Ti si mi pri tem zelo pomagal. Erik, Ivan umira. Lej, Erik, kmalo bova začela novo življenje. Saj, to sva si vedno želela, a ne? Ja, z Ivanovim denarjem. Erik, jaz ne morem živeti brez tebe. Jaz te res rabim, a mi verjamaš? Erik, lej, jaz... glavo mi bo raznesel, no, vse me boli. V banjo moram. Prav. No, in jaz ti bom umila hrbet. Zjutri sem verjela, da imam življenje končno v svojih rokah. Da nisem nobenemu nič več dolžna. Lej, ti nisi kriva za svojo sestro. Sram me je zaradi nje. Tako žal mi je za vse skupaj. Lej, Maja, ti Nine smata vsaka svoje življenje, ne? In ti boš jutri. Zjutraj se usedla na avion, odletela v London in pustila tole za sabo. Ne moram, preveč mi skrbi. Lej, ne rabite skrbeti. Obljubim ti, da te obiščem enkrat na mesec, dobro? Bova šla v živalski vrt. Pa malo po mestu, po ulicah, kak pap. Pokazal ti bom par krajev, kamor sem jaz zahajal, ko sem bil tam na praksi. Boš videla, da je dober. A ti bi šel, če bi bil na mojem mestu? Tako je jaz. Lej, hotla sem biti odrasla, odgovorna, mislila sem, da je to mogoče samo, če grem. Kamorkoli, samo da zbežim stran od te preteklosti, ampak... Ampak... Zdaj vidim, da to ni rešitev. Moja preteklost, problemi, obtožbe, vse to zina, to sem jaz. Lej, ti nisi kriva za vse sranje tega sveta, ne? Rada bi vedela, komu moram biti hvaležna v življenju. Okej, okay. Si to imaš mogoče prav, ampak... Dolinari so bili vedno prijazni do mene, sprejeli so me v družino, Ines je pa vse to uničila. Ti nisi Inesa, ne? Sploh pa nisi odgovorna za njeno sranje in njene svinarije. Sem odgovorna zase. In za to, kako se obnašam do Ivana, Adama, detka, tudi do Simona. Ne razumem. Res. Lahko ostanem pred tem? Ja, seveda. Thank you.
čaja nisi spila. Prosim te, vsaj nekaj pojej. Ne morem. Nina, en požirk čaja, prosim. Jaz sem pripravljena, lahko gremo. Ne. Prosim? Ne morem. Zadnje par dni sem bila tam. Res sem verjela, da se bo zbudil ali pa da se mu bo stanje vsaj malo izboljšal. Jaz ne morem tam sam sedeti pa čakati, da umre. A bi rada, da se še jaz sesujem? Kakšen smisel bi to imel? Zdaj moramo biti močni, zdržati moramo. Šli bomo v bolnico in speljali to, kar smo se odločili. Martin nam bo pomagal. Kaj, si prepričana, da hočeš res tja? Ja, a me boš pelil? Ja, seveda, da bom pelil. Nisem pa prepričan, če te bodo spustili k njemu. Daj, niti treba tega, sploh pa ni to tvoja odgovornost, a ne? Ampak hočem. In upam, da bom srečala še koga drugega iz družine. Maja, ne moreš spet krivdo nase vzeti. Noben, niti dolinari tega ne pričakujejo od tebe. A lahko razumeš, da se jim moram vsaj upravičati? In rada bi jim povedala, da držim z njimi in ne z Ines. Prav, ampak pričakuj, da so vsi malo na konc živci in ne vem, mogoče ne bojo razumeli, da hočeš dobro. Ja, okej, okay, ampak jaz moram to narediti. V redu, grem s tabo. No, kdo pa je zdaj to? Ja. Pa lahko samo govorim z Majo. Vem, da me hočeš ven vršiti, ampak prosim, ne naredi tega. Ej, mi dva ravno odhajava. Brani gre v službo, jaz grem pa z njim do mesta. Te bom jaz pelil, kamarkoli, no? Samo prosim, vzem si par minut za me. Mogoče nisi razumel, ne bi se rada pogovarjala s tabo. Ampak jaz res nujno moram govoriti s tabo. Vem, da me imate vsi za lažnivca in zavedam se, da si to zaslužim. A te poslala Ines? Ne ve, da sem tukaj. Prosim, samo poslušaj me. Prosim. Veš kaj, to dolinari so te poslušali. In verjeli so ti, da boš rešil podjetje, pa si jih izdal. Prevaril si Ivana, Zina sta pa z mene naredila zločinko. Kaj bi zdaj rad od mene, a? Rad bi vse pojasnil. In obenem bi rad nekaj pomembnega zvedel. Lepo včerajšnjem obisku sem ugotovil, da sploh ne poznam tvoje sestre. Maja? Od tebe je odvisen. Sam reč, pa ga vržem ven. Ti kar pet. Se bom pogovorila z njim. Ne bom te pustil same z njim. Brane, prosim. Vse bo v redu. Prosim. Hvala. Ta fižavčka, mene pa ta leva in bazenček počasi že malo žul. Ampak nič bat. Danes imamo telovadbo pri Malnerju. Mi bo tako naravnal križ, da bomo naenkrat vsi trije spet zadovoljni. Prav. In to po zaslugi vajnega očija. Pridenega očija. On je denar zaslužil za tole telovadbo. Le kako je zgaran. Celo noč. In se je matral samo zato, da nam ne bi noč manjkalo. A bi mi naredili zajtrk v postelji, ne? Ne, smo ga še malo spati. Tole kopančka. Igor, kaj se ti je zgodil? Igor, vstani in povej! Erik? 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 Hm.
Oh, ti svinja. Je bila Ines? Kontrola. To, da ugasneš telefon, te ne bo rešilo. Tvoja sestra se težko odpove svoji lastnini. A ja? Sta že tako delač? Ja, ona ja. Jaz pa v nobenem primeru. Zakaj si jo pa pol čist zmešal? Ona vse to preveč zares vzela. Škaj, glede na to, kar si mi povedal, mislim, da nimaš nobene druge izbere, kot da greš nazaj k njej in delaš točno to, kar te bo ukazala. Ampak jaz nočem in ne morem več plesati, kako ona žvižga. Škaj, če Ines koga izsiljuje, verjem, da ne govori v prazno. Sploh nisem slutil, kaj se spuščam. Všeč mi je bila, hotel sem jo in sem jo zapelil, to je vse. Bila je poročena z malim otrokom. To je bil samo flirt. Kaj pa podjetje? A si ga hotel uničiti? Ivanovo podjetje sem hotel narediti uspešno. Točno sem vedel, kaj moram narediti, presežem. Vse to mi lahko verjamaš. Ne, vse si uničil zaradi enega malega flirta. Zdaj ne vem, kako to ostaviti. Vsi me imajo za lažnivca, Ivan umira. In pa bi otroc me bodo pa do konca življenja preklinjali. Seveda te bojo, kaj si pa pričakoval? Ampak jaz se nisem rodil kot gnoj. Si pa trdo delil, da si to ratil. Lej, vsi smo kdaj naredili kako sranje v življenju. Jaz sem bila še v hujši situaciji, pa sem se zvlekla z nje. Kako pa? Narediti moraš edino stvar, ki te lahko vsaj malo reši. Sem pri, tako sem pri sem. Used se, sam se used. Kaj pa je, kaj je taka panika? Kaj je, a se nisi videl, ali kaj? Na, poglej. Ups, malo se je obarvala. Mal? Zgledaš kot zrela sliva. Au, kaj delaš? Kaj delam? Preverjam, če tudi boli tako grozen, kot zgleda. Ja, boli kaj hudič, zato prosim ne preverjati več. Pa kaj se ti je sploh zgodil? Mislim, zgledaš točno tako, kot da bi se nekomu zaletel naravnost v pes. Ne, no, Dora, no, ki pa. Ti si meni rekel, da boš celo noč delal. S kom si se stepil? Dora, pa se me poznaš, jaz se ne tepam. Med degustacijo je en štor tam polil vino in jaz sem glih na okrog hodil z vrčem in mi je spodrsnilo. Še dobro, da si nisem razbil glave, ne? A to dobro vidiš? Ja, tebe je vedno lepo videti. Ej, pej, ti bom naredila. Au! Aj, prosto. Ti bom kakav naredila, prav? Prav. Proti bolečino. A je vse res, kar si rekel? Dora, a bi jaz te plagal? Kaj si potem naredila? Šla sem na policijo in sem jim povedala vse, kar mi je Ines izdala v Tiborju. Vse si povedala? Ja. A te ni bilo strah? Seveda mi je bilo. Samo to, da bi bila pa tih, mi je bilo pa še hujš. In pol, ko sem jim povedala, sem se počutila veliko boljš. Kaj? Naj vse povem, a kaj? Kratko. Ne grem na policijo in vse priznam. Ne, jaz to ne morem. Kaj, če pa to pomeni, da sem reva, sem pa pač reva. Kaj, in boš do konca življenja reva. Sploh me ne poznaš, misel si, kar si hočeš. Prav, potem si pa nimava kaj več zapovedati. Lepo, da si se pa šel z joka, zdaj pa jamrat komu drugim. Maja, a ne razumeš, da je vse skupaj šlo predaleč? Razumem, še predobro te razumem. Reva si in zato si ne zaslužiš nič boljšega, kot je moja sestra. Lep dan ti želim. A nočeš, da... Ne, bom šla kar sama. Adio. No, adijo, pikica moja. Po kosilu me bo počakaj na parkirišču, pa te odpeljem na telovadbo. Čakaj, Igor, no, počakaj, rada bi ti modrico namazal. Ne, no, pustna, vse v redu, dej. Ne, ja se dej. Moram poskrbeti zate. Glede na to, da si v teh razmerah plačal malarja. Ma, pustno, pozab, vse samo denar, ne? Ni samo denar. Tako, zdaj pa, vsakič, ko boš imel čas, prav,
Au. Vsakič, ko se boš spomnil, si tole lepo namaš. Ja. Tako lepo, predvsem malo bolj pas na se, ne bi tako narodeno, prav. Ma, brez skrbi. Oh. Sej danes se sigurno ne bom spotaknil ob metlo. Kakšno metlo? Ti si meni rekel, da ti je spodrsno na mokrih tleh. Ja sej. Sej, na mokrih tleh, ja. Ker sem nosil metlo. Pa se mi je zataknila med noge, pa bam. Ne, čekaj, ti... Nesu si vrč, zaradi njega imaš modrico. Ja, ja, vrč, metla, mokra tla, stopnice. Še dobro, da imam samo modrico, a ne? Ja, ampak ti okay, ne... Moram jeti, Dorica, čau. Se kam odpravljaš? Zakaj sprašuješ? Ker sem ti prinesel eno žalostno novico. Kaj je, konc z njim? Po zadnjih podatkih moje obveščevalne službe glihkar umira. Skrajni čas. No, zdaj bi pris rada zginila tukaj in se nikoli več vrnila. Ko zgleda, boš hmal svobodna. Pa se mu res ne da več pomagati. Ba je ne. Super. Bog ne mu da večni pokoj in mir. Ja, zdaj pa samo še biznis. Ja, točno tako. Matjaž, zdaj pa takole. Čim prej bi rada denar na svojem računu, jutri bom vzela Adama in z Erikom odletimo v tople kraje. No, pa se pa še hitro malo na šminki, pa greva urediti zadeve. V bolnici so mi rekli, da vam prinesem izvid, pa mi boste recept napisali. Vi imate te krčne žile, ne? Aha. Gospod Jože, ne? Ja. S F? Brez F. Brez F. Dobro. Takole, izvolite zraven, sem vam dal še liste, kdaj imava kontrolo. Nasvidenje, pa paste nas. Adio. Adio. Dorči? Me slišiš? Seveda te slišim, vse čista tišina. Je se ravno zato? Od jutra se tihka riba. Kaj? A ti muca jezik popapala? Premišljujem. To pa ne bo nič dobrega. Veš kaj, vedno, kadar jaz premišljujem, imam vedno zelo dobre ideje. Ne mi reč. Na. O! Hvala. Lahko bi tudi samo odlomila. No, seča sem, pa še premišljujem, rabim sladkor. Ledo, ledo. No, dej povej, Atiju. Je že vredo. Dej, no. Tudi jaz bi rad vedel, kaj se ti podi po glavi. Da se lahko pripravim. Na kaj? Jo, na posledice blaznih zamisli. Ne moram, ne. V procesu sem še pa. A ti lahko pomagam s kakšnim modrim nasvetom, ali pa te navdahnem s svojimi bogatimi življenjskimi izkušnjami? A veš kaj, meni ne gre, res, nekaj mi ne paše skupaj s to Igorjevo modrico. Vse tudi njemu preveč ne paše, če sem iskren. Pa dobro, nisem tako mislila, se veš, no. Ampak glej, jaz, ko sem ga sprašvala, ne, kako jo je dobil, on je meni rekel, da mu je spodrsnil na mokrih tleh. Jaz bi tudi tako rekel. Ja, čakaj, ampak zjutraj mi je pa rekel, da se je obmetlo spotaknil. No, je pač malo pomešal. Vse ga poznaš. Ja, pa kako pomešal? Enkrat metla, drugič tla. Kaj, jutraj bo pa rekel, da se je ob lastno nogo spotaknil. Tukaj meni nekaj smrdi. Mogoče se niti sam ne spomne. Kaj, misliš, da se je tako močno udaril, da je spomin izgubil? Jezus, Dora, ti sploh ne razumeš moškega bioritma. Igor je imel včeraj nočno. Ja. Po degustaciji, ki so gostje odšli, je lahko še malo nadaljeval. In ko ga človek spije, se lahko spotakne tudi na ravnem. Pa ti misliš, da se je tok napil? Ja in? A ne veš, kako je danes ponižen? Sam upam, da mu ne bo šla zaradi tega spirat želodca. Malo ga posrkljej in ne sprašuj ga toliko.
Vsega ne bom tepla. Samo skrbi me, da mi ga kdo drug ne tepe. Ja, aua. Pa kaj brcant bi ga moral, ej? Brcant med rebra direkt. Sem preklet gnoj menedžerski, ne morem vreti. Habjan se sploh ni branil. Jo, če bi bil jaz tam, jaz bi mu že pokazal. Ne bi živ prišel izpod te mize. Sploh ne vem, odkje imam to modrico. Po mojem sem se sam udaril, ko sem skočil na njega. Ja. Mislim, če bi vsaj malo prej vedel, a? Če bi vsaj malo prej vedel. Vsi bi prišli tja v službo, res, vsi fantje. Vasja, Mihino, se sem ga sam dobro nabutal. Ja, ampak očitno še premalo. Jaz bi drugače prej se z njim na tvoje mesto. Ej, Dora! Živjo. Kaj pa ti tukaj? Sendvič sem ti prinesla. Hvala. Ni za kaj. Kaj pa je? Ne sprašuj mene, kaj je. Ti mi povej po pravici, kaj si počel včeraj. Ampak hočem resnico, drugače naredim modrico še na drugem očesu. Jaz grem. Sendvič imam in uporabila ga bom. A je s feferonom? Ja, zelo pekočim. Tako da na tvojem mestu bi začela govoriti. Izvolite, gospod Hojan. Tole pa je naša pisarna. Ja, a sem ti rekel, ne, da je v bistvu taka prava vinogradniška lega te hiše, ne? Pa le tamle, oni vinogradi so bili včasih pač del hiše, ampak vrt je kljub temu čist dovolj velik, no, se ne zdi. Pa zemlja. Je tukaj dobra zemlja. Najboljša delečno okolj. Zapičeš noter prst, pa ti še en zraste. Ines. O, dobar dan. Dobar dan. Kaj pa ta dela tukaj? V redu je, v redu. Vse bomo kmalo šli. Ampak, kaj delate tukaj? Ja, malo si bomo pogledali hišo, naredili par fotografij in bomo šli. V redu je, no? Kakšnih fotografij? Jaz nočem, da ste tukaj. Poslušaj, Miran, to je vse narejen po meri. Ja, pa nec ozirati na dedka. Revaš niti ne ve, kaj je jedel za zajtrk. Tako da, naš dedek bo kmalo star 100 let. No, ampak je kar že vahen za svoje leto. Ja. Je fajn živeti v taki lepi hiši pa v takem lepem okolju, a ne, dedek? Še enkrat vas vljudno vprašam, kaj počnete tukaj? Dora, ne nor, ne uničuj sendviča. Veš, kako ga obožujem. Ne bod trmasta, pa me pust do besede. Ja, sej, samo čakam, začni, lepo prosim. Samo ne laž, ker za vsako ležnivo besedo ti bom eno premazala. Sej, če ti povem po pravici, mi boš tudi eno premazala. Ne vem, ja, je zelo možno, ampak v vsakem primeru resnico mi moraš povedati. Sam ne pozabi, da sem oče tvojih otrok. Dobar, a lahko začneš? Okej, včeraj nisem bil v kleti, ampak sem delal kot natakar na eni zabavi. Kaj? Ampak so me vrgal ven, še preden sem uspel zaslužiti en cent. Kaj? No in tam sem srečil tistega prasca Habjana. Kaj? Zaradi njega je Ivan vse zgubil. Prosim? In potem sem stopil do njega in mu naložil par vzgojnih. To se je tebi vse zgodilo v eni noči. Ja. In tistega Jurija, tistih 1000 evrov sem vzel od Violete in od Slavkota. Evo. Zdaj me pa lahko nabutaš. V
Poslušaj, Miro, streha je čvrsta, veš, špirovci so še kar lepi. Pa tudi zidovi so debeli, tako da bi lahko naredil kakšno nadzidavo, če bi hotel povečati vrednost nepremičnin. Ne? Ja, dodaten prostor zmer je prav pride. Ne? Ja. Ali pa vse odpreš, pa si narediš observatorij. Čakajte. Tukaj nimate kaj iskati. Pa dedek, ne bojte se, jaz vam ne bom nič ukradel. Jaz bom to tukaj kupil. Ja. Vse, veste? Za denar, z gotovino. Ja. Ampak ta hiša ni na prodaj. Ne pa pusti na njega poslušati, no, veš kaj, on je že zdavne izgubil stik z realnostjo. Mu bomo že našli kakšno sobo v domu za ostarele. Kaj si pa ti dovoljš, ti gnoj smrdljiv? A vidiš le, mislim, zet mu je umoril, pa se ne more sprijazniti, veš. Ampak pazi, ni dedič, to da ti ne prodajeva okostnjaka v hiši, veš. Kaj? Ivan je umrl. Lega, če si zbega, ne vidiš. No, gremo naprej pogledat. Pretrva me je. Očeta sva prišla pozdraviti. Ja, izvolite. Lep fantek. Je vaš? Ja, naš. Od vseh nas. Ko boste odhajali, mi pozvonte, prav? Hvala, gospod doktor. Glej, Adam. Oči. Boš rekel oči? Zdaj le spi, veš? Ja. Ampak nas vse sliš. Tako je to. Ne znam poskrbeti za svojo družino, pa sta otroka še v trebuhu. Pogoril sem in to dvakrat, kot oče in kot mož. Lagal sem, da je mojih tistih 1000 evrov in iz prve začasne službe so me pospremili varnostniki, mislim. Ej, kolega, srce. Ti si si sposodil denar, da bi sklatil zvezde z neba zame. Ja, hotel sem, ja. Ampak naslednjič bom šel raje razkladati vagone. Če da meni vreči krompirja parklo fut, zaradi tega ne bo tako halo. Kaj manj, ne. Ni treba, prav ni treba. Lej, jaz res, meni ni treba hoditi k malnarju. Bom prosila, da mi denar vrnejo. Pa kaj ni treba? Zdaj boš hodila, tudi če nočeš. In ta denar bom zaslužil, ali pa prišparal. Prihrani, na primer. Mami kuha. Ja, potem bom pa nehal kadit. A kadiš? Ne, začel bom, da bom lahko nehal. Lej, ta denar bom vrnil v stotkah. Prej po moje po 50. Ja, jaz imam problem že, če grem po 20 na bankomat. Srce. Lej, ne se kjeraj, se prav zaradi mojih dih. Vse bo uredil, vse se bo uredil. Ti meni raje zdaj povej, kako si ti tega habjana pretepo. A nisi jezna name zaradi tega? Mislim, jo, jezna sem, če se tepeš, ja. Ampak tega habjana bi pa še jaz. A te res zanima? Ja, pa ja, no. Ja, lepo, stopil sem do njega, ga vprašal, če kaj spi po noč. Ja? In mu naložil par vzgojnih. Po zubeh. Iz leve, iz desne, direkt po sredini. Zmagovalc za vse nas. Ti si moja zmagovalka. Tako si čudovita. Vse včasih sem pa res, ne? No, zato bi mi pa lahko naslednjič, ne? Takoj povedal resnico, prav? Au. Prezgodaj se mi zdi zasluhov. Nikoli ni prezgodaj, da mu povemo, kako smo ga imeli radi. Ja, pa kako nam veliko pomeni. Midva sva se kar naprej nekaj kregala, ampak jaz si ne predstavljam boljšega očeta. Oči, res smo ti za vse hvaležni. In vedno bomo poskrbeli za Adama. Ja. Poskrbeli bomo, da te nikoli ne bo pozabil. Pripovedovali mu bomo o tebi. Tako, kot
se Tinemu mami. Vedel bo, da si bil dober človek in da si ga imel zelo, zelo rad. Zmeri boš v naših srcih. Lačen. Simon, dega me, prosim. Pridi, Adam, ne jokat, no. Si že velik fant. Adam, Adam, še joki. Oči! Oči! Adam, o joga izbudu! Oči! A veste, z hišo lahko počnete, kar hočete, ker jaz nisem pravna sentimentalna. Imam se še v hladoni, a Ines že prodaja hišo. Kako se ne bi živcirala, no, če me pa še vaša sestra provocira. Adam, v jok te je zbudil. Adam, zbudil si oči, a prklica te je nazaj. Oči, oči. Niti besede o Ines, prav? Tukaj nimata več kaj iskati. V tej hiši ne hozuješ več. Hiša je Ivano. Ja, ampak Ivan je... Živ. Poprosti, ampak a imaš mogoče čas za eno pijačo? Šli bomo na letalo in gremo daleč, daleč stran od vsega. Prav, gremo. Ampak ne skupaj. Stop! Niti koraka več! Kaj pa je? Kaj se dogaja?